ba-da-da. Oh, oh, see, bleep, ba-da-da. Oh, oh, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Ta je tvoja. V redu. Ker so štiri kamere, bogato. Živjo, ime mi je Jonas in sem poslanec državnega zbora. Zelo vesel, da sem lahko v femičih. Sem fen, dejansko sem fen. Sej sem vama že povedal, ampak pohval ni nikoli dovolj. Reden gledalec in kakšne epizode tudi po dvakrat. Kjera? Zdaj smo ena posnela, ki je bo zihar. Nimo tal, ki je bil duhovnik, kako se piše. Martin Golob. Tako, tako. To ali denimo. Potem s težkim sem gledal dvakrat. A si računal, kako denarja ti je pokradil? Ni mi pokradil. Ga hotel na vsaki laži dobiti. Ne, koliko? Ja, sam. Ne, to se hecaš, ne? Ja, 80%. Ne. Tež, kaj te pa fasciniralo pri teh gostih? Težki nekradil? Ne. Samo vzame si več. Imate kakšno izkušnjo? Več njih. Sem z njim, ne pa... Ne, zna, dobro. Kaj te zdaj bodo da si dvakrat gledal? Prosim? Kaj te pa fasciniralo, da si dvakrat gledal? Vajna spretnost komuniciranja moram tudi takoj pristaviti. On ne, ve, kaj dela. Ne bi. Ni mi vedno všeč, kadar se med sabo bockata, da ne bom rekel po francosko drkata. Takrat mi je malo škoda, pa kaj se morata, dej. Ne, vsaj, če je voditeljski par, mora biti med njima eno zavezništvo, ne? Ne pa, da zmeri čakaš, odkot bo priletel. Jaz sem Bernarda, ti si Jože. Je pa ne, le vsak sva na svojem, da mi dva uspeva skupaj je fenomen, no. Pa, svede, vprašanje je bilo, zakaj mi je všeč. Ja. Ker sta tekoča govorca, ker se tudi, kadar sta sama, denimo, ne izpraznita, jaz ne vem, odkot najde ta sproti iz zraka, vidim, da je improvizirano, ne, takrat, kadar sta sama, povlečeta teme, o katerih se je vredno pogovarjati. In to znam cent. To je dober. Pa se to delaš zdaj vsak dan, poklicno. Ja, čakaj, to pa nekaj drugega, ne. Ker če jaz sem za to plačan in me ne moreš potem zdaj hvaliti, res si priden, ne, pa če to je moje delo, ne. Vidva pa, kakor vem, nema ništa. Kakor vem, je že pogledal neke knjige, ne. Ampak ko mi je prišel državni zbor, evo, že dela propagando za naslednje volitve, ne. Seveda. Če bi lahko delal znotraj tega karkoli drugega še, kaj bi delal, kakšno ministrstvo? V politiki? Ja. Sem pa še tak novinec, da si še nisem oblikoval niti vseh stališč, niti svojega odnosa, niti mnenja v politiki se mi še oblikuje, niti preferenc, zaenkrat ne vem, kaj bi raje, ker ne vem, kaj bi me pa čakali, ne vem, na komisiji za nadzor javnih financ. Ampak hrana je pa dobra. Hrana je nad povprečno kvalitetna, ni izredna, kakor legende krožijo, da tam pa se jasto geje, pa ne, ampak tako naprej. Je pa seveda v tej parlamentarni restauraciji fascinantno to, da stane juhica, glavna jed, v današnjem primeru dunajski zrezek, pa še solatka, konkretna solatka, vse skupaj 5,70 evrov. Ješ, še vedno živi od 90-ih, ne? Pa niti evrov ni bilo. Najbrž bojo to gledali tudi tvoji politični nasprotniki, mogoče bi jih takoj na začetku pozdravil. Seveda. Živjo. Ne, pa se srečamo tudi v parlamentarnih hodnikih, ne, reče se na hodniku, torej na parlamentarnih hodnikih in se, moram reči, sem prijetno presenečen, pozdravljamo, spoštljivo roke si dajemo, zmahničen sva si celo rekla, pet grev na eno kavo. In si šel? Ja. O čem ste govorila, najbrž o lovstvu? Govorila sva o slasteh in pasteh Viljamovke. No, razvejena zvrst lovstva. Kot človek izgleda, kada je hruška v plaši. To je rekel on. Jaz to rekel. Meni vse en, jaz nemam političnih želja. Jaz sem Žanom prijatelj. Ja. Ti si jih skoraj skup dobil enkrat, ne? Ja, veš, kaj sem imel željo, pa najbrž je prišla urgenca iz samih vrhov, ne, obeh strank. Ja.
Ko sem še delal, pravzaprav, mislim, da si bil še ti na Kaj dogaja, ko sem bil soscenarist, sem si želel paintball dvoboja pod natka SD in SDS. In ga je skoraj zrišta. Nična ideja, kako da ni šlo skozi? Ja, oba dva sta bila za, Mahniču sem še rekel, pa vi ste lovc, ne, to bo... Mahnič je pržel svoje karabinko. Mahnič je pržel s pravim orožjem in kaj se je končalo. Briljantna ideja. Ja, oba vrhova sta pol sporočila čez 20 minut, da ne, ne. Pač ja, oba dva sta bila za, ne spomnim se več pod natka od SD. Pusi. Ja. Veš, pa tudi začeli bi tako, da bi posneli, eni pride ven z gostilne, drugi iz maše, pa po, ne, po vaseh, pak, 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 pak. In se srečata, skupini se srečata na frontni liniji. Eni imajo rdeče metke, drugi bele. Modre ali pa bele, pa ne veš, do koga strelja. En začne pokat. Ja. A bi ti lahko zdaj to zrihto, kaj imaš veze? Vsekakor lahko dam poslansko pobudo. Pa jaz in Gašper bo vsako v eni skupini. Ja. Prav, prav, ja. Ampak vsak kontra, da bova kolaboranta. Veš, kaj me zanima? Vedno smo spremljali politike od zunaj, imamo svoje mnenje, vemo, kako dogaja. Zdaj si pa v loncu, ne? Kakšen je pa kle rakurs in tvoj zorni kot? Moj zorni kot je, da... Čeprav sem bil na začetku v dvomih, ali mi bo uspelo, ko sem se v politiko podal po dveh letih bivše vlade, ki nam je res kakala po lasišču, ker mi je počel film in sem rekel, in po dveh letih opazovanja z zanimanjem moram reči, kaj se dogaja v državnem zboru na tretjem parlamentarnem programu. In sem si rekel, ne tako ne gre več naprej, tle bo tle treba nekaj narediti, ne vem kaj, narediti red, udariti s pestjo po mizi in sem se in seveda prenehati z govorjenem za šankom, kaj bi bilo treba narediti, pojmo res v akcijo in probajmo, ne, kar je to, kar je narobe, ta zblodeli svetovni sistem, ali pa rečimo, ajde, sistem države, zrušiti od znotraj. Najprej pa narediti red, seveda. In moram reči, zdaj, morda bi moral to kdo drug povedati, vendarle naj se pohvalim, da odkar sem jaz v politiki, ni bilo v državnem zboru ene interpelacije in enega protesta pred parlamentom. Lepo, dobro si začel. Ne, se strinjam, ampak noč je še mlada, ne, če rečemo v drugem žargonu, ne, kle se ni niti še začelo, niti jutro še ni steklo. Ja, imaš poletje, počakaj, veš. Ja. Dobar, jaz sem zadovoljen z upravljanjem. Že. Dobro je to. Kaj pa spreminjaš, a imaš dejansko neke vzgibe znotraj tega, da lahko delaš, ali je praktično skoraj da isto? Če imam kakšne notranje vzgibe, mislim, znotraj politike, da, razloži. Ja. Da imaš neke vzvode ali pa načine, da eno stvar premakneš, ki jo nimaš, če nisi v državnem zboru. Ne? Ja, seveda. Razen tega, da si zdaj blizu teh ljudi, pa lahko pokličeš halo. Ne, to pa prekuritu si hočeš reči. Ja. Mislim, ja. Niti ne toliko zaradi narja, ampak zgolj zaradi vpliva pa možnosti komuniciranja. Gotov lahko že, recimo, zelo sem bil vesel, kako je nekaj premaknila in kako je uspela moja prva poslanska pobuda o vodnem topu, da so ga poslali pomagati gasiti požare. Ne. Seveda je bilo prav okrog tega potem veliko pompa, kao pa vodni top naredil, pa tam se tam ne more voziti po hosti, pa tako prej. A ne, opravil je svojo funkcijo in to zelo dobro. In veš, to mi je dalo namik, kaj vse se še da, če se da tole, naslednjič kaj večjega, naslednjič spet kaj večjega, naslednjič kaj usodnejšega. Dobro, in kaj je tvoj osebni cilj, kaj je okay, neki sprement, ampak imaš točke, ne vem, bi mogoče v kulturi, ker izhajaš iz nje, bi rad bolj finance, da se manj krade, ali pa ne vem. Seveda, da se jih manj krade, da se jih radodarne deli, da se v kulturo vlaga, ker je enako pomembna veja, kot je gospodarstvo. Želje imam po... Tudi to je bila moja naloga, ki sem si jo sam zadal, po kulturnejšem in uvidevnejšem, prijaznejšem
govoru v državnem zboru in želje imam, da bi se oplelo, plevel v vseh teh govorancah, ki jih tam lahko slišim. Tam v državnem zboru smo imeli zadnji sejo, ki je trajala 8 ur in se vprašaš pa komu, ki ti razlagaš, če te pa nasprotna stran niti ne posluša. No, to je treba spremeniti. Ne? Še posebej v prejšnji vladi je bilo to očitno. Kaj se sploh menite, če pa vemo, kakšen bo rezultat glasovanja? Kaj se sploh prerekamo, če pa vemo, kaj te naredili? Ne, in to si želim spremeniti, da bi se spet začel poslušati. Če že ne upoštevati, vsaj poslušati, vsaj prisluhni, kaj ti govorim. Ne. Ampak ne, na telefonih so vsi. Govorijo pa vsi za kamero, ne. Ker njihova publika niso so poslanci v državnem zboru, ampak pristopi mikrofon, ker tretji program parlamentarni prenaša. In mogoče se bo kaj ujelo na novinarske limanice, mogoče bo kaj ostalo, kakšen citatek. 10 sekund. Ampak ne, a si omejen, ko govoriš tam? Ne. Ne? Ne, nisem omejen. Ne, razen. Ne, ampak nasploh, kjerkoli, ni ben časovno omejen. Časovno je omejen. Seveda je omejen. Ti se prijaviš za spravo, lahko, pa imaš recimo, lahko se prijaviš za obrazložitev v glasu, ali pa za repliko, ali pa za kakšen postopkovni predlog in za vsakega od teh obstaja omejen določen čas. Prav na steni je ura, ki odšteva. Ampak kako je to? In kot na Oskarjih, na Oskarjih se zasliši muska. Ko pade na nulo, odšteva se zasliši dong, okay. Malo primitivna muska, a vendarle. Potem imaš pa še 30 sekund tolerance, da lahko še zaključiš misel. Če pa je ne, kar se je meni v prvem nastopu na predosrednjim mikrofonom zgodilo, da sem prekoračil in kar začne to, evo, ko pa en predolg govori, tle so pa takoj pozorni. Veš, kar češ, ne, telefon, čim pa predolg je in se je kar zašumelo po dvorani. Veš, kaj tisto, kaj te, čar potekal, zanimivo. Kaj pa, če bi vsem tako v osnovni šoli samo vzel telefone na začetku? Jo, vse ni slaba ideja. To je spet. Pa jo pa igrali križce pa krošce med sabo. Pa kaj. Ne, nima smisla se boriti. Naj bo tako, kot je. Zaenkrat sistem deluje. Ko pa zgleda tvoj dan, delaš od ponedeljka do petka? Ne. Ne, zaenkrat še ne, ker še nisem odprl svoje poslanske pisarne, kjer bom določenih najbrž dvakrat na teden na voljo in bom moral tja hoditi. Drugač pa dan zgleda tako, da imaš ob zaenkrat še nepredvidenih datumih, zaenkrat smo imeli samo danes že, mislim, včeraj že 16. izredno sejo, ki je lahko ob katerikoli uri, v kateremkoli dnevu. Potem pa, ker sem član treh odborov, odbora za kulturo, odbora za notranje zadeve, odbora za zadeve Evropske unije, se ti odbori sestajajo enkrat tedensko, pa enkrat na 14 dni, tudi ob nepredvidljivih časih. Danes recimo odbor za kulturo ob 8 zjutraj. In ste noter v odborih samo iz vladnih strank? Iz vlad, seveda. Ne, kje pa. Kako bi pa to zgledali? Ja, se zato sprašujem. Vlada je vlada, ne. Vlada, v vladi so samo tri stranke, ne. V državnem zboru pa ne. Je bistvo državnega zbora, da je vedno nasproti opozicija. V vsakem odboru je proporcionalno nekaj poslancev iz vsake stranke. Kateri od nasprotnih strank, če lahko rečemo nasprotnik ali pa drugače mislečih, ne, ker lahko ni prav pod, ne, nasprotje, lahko pod kotom, ne, mnenje, ti je pa najbolj simpatičen. Simpatičen? Ja. Dvomim, da Grims, moramo poseči v opozicijo za to? Nujno. Nujno, okej. Okay. Simpatičen, zaenkrat mi je postal simpatičen Žan Mahnič, ker je, moram potrebno se zadnje priznati, kolikor sem bil včasih, pa sem še vedno jezen na njegove izpade, pa kadar se postavi, veš, mali človek na prste stopi, ko je prišel, ne vem kdaj, lansko leto ali predlani, takrat na policijo in zahtevo, mi bomo tlele preiskavo,
pa še to me je žalilo, ne. Čekaj malo, kdo je naš sekretar za obrambo? Kdo? No? Žan Mahnič. Halo? Ampak drugače tako, zdaj, ko sem ga spoznal, pa ko sem ga videl od blizu, pa ko sem spremljal vse njegove govore, ni toliko butast, kot zgleda. Je še bolj. To si hotel povedati. Ne. Ne, manj. Ampak dovolj o politiki. Ne, super. Absolutno ne. Nekaj, jaz sem, hotel, jaz sem si vmes, sem čist zatavil, ko sem se sam predstavljal zbor kot videošpon, ki se ga vodi na ta način, da se tudi klici noter. To bi telefonski klici noter. In ja. On gleda TV3, da mislim ja, TV3. Ja, ne, sem žal. Nekaj da ne povedal, tole pa, to pa saj, ne gre. Vsaj dan v mesecu bi morali imeti rezervirati. Jaz se to strenjam. Ampak jaz bi omejil bi to, da moraš pač plačati, da kličeš, pa da gre to v neke dobrodelne namene. Recimo, samo zato, da ne kliče res vsak, da je cena za klic res 30 ali 50 evrov in da kliče kličejo. Da kličejo. To bi... kličejo. Jaz, mene zanima, če se bo penzija kaj povišala, tako. Pa rad bi pozdravil vse, ki me poznajo. Ker jaz najbolj uživam v teh klicih. Vem, da na zadnje, ko sem poslušal neke, me ena kolegica mi je poslala, ko so na val 202 imeli ob vzgoji psov. Ja. Ker misliš, da nov nič kaj tajega lahko odklico, ne? Na kar en kliče iz mojih koncev. Takle, rekel, jaz sem pes me, ogriznil sem ga futro, ne pa vem manj povedal, sem prav naredil, ne, ubil sem ga. In to je bil, in te, gospod, ne morete, ja, ne moreš, sem ga, veš. In vedno, ko dobivaš te klice, je manj bilo, ker ta faktor presenečenje, ker res ja, ne veš, kaj oprš. Ja, ne veš, kaj boš dubil in je zelo, zelo tvegano. Nekateri so, hvala Bogu, mojstri v tem, kot je recimo Sašo Hribar, kateri je telefone v živo, ko jih je imel, zdaj ga že dolgo nisem slišal, pa ko je še vodil, mislim, da večerni program ali kaj. Ja. Najbrž, ne vem, če ste slišala za to finto, ko si ti v studiju imaš slušalke, mikrofon in knof za izklop mikrofona, da se lahko odkašljaš. Ne? In pokliče eno gospa, ki so še vsi naveličeni, ki vsakič v petek zvečer pokliče, gospa Greta. In je začela nekaj nakladati in se je nekaj vznemirila in je pustil par stavkov, Hribar, potem je pa pritisnil na knof, vi ste navadna pizda. Ja, gospa, povejte, veš, se pravi tega, vi ste navadna pizda, se v eter ni slišala, ona je pa slišala. Wow, genialno. Veš, kako je to vzgledal pa. Jaz ti sem dobena pizna, kaj se pa greste na to? No, gospa, pa se vidim, kaj pa... ne, pa apropo klicev, telefonskih klicev, eter radija, zgodba še iz časov Radija Študent, ko je, pa ne na Radio Študent, ampak na RGL nekdo poklical, ravno tako so bilo nek sproščen dopoldanski program, pa pokličite, povedite, kaj počnete, neč nobene teme. In ne pokliče, veste kaj, jaz pa zbiram čepinje. Prosim, ja, zbiram čepinje, ne, tako če vidim kakšno čepinjo na tleh, pa jo poberem, jo lepo očistim in dam v album. Aha, skratka, drkanje in pa se nekaj nekak špikarca ali špikarca je bila, se mi zdi, otresla. Glasba, naslednji telefonski klic. Dobran, Štefan iz Domžal. Jaz bi pa rad kontaktil Dunga, ker zbira čepinje, da si va kaj zamenjala. Lepi stari časi. No, ko si omenil Radio Študent, od tam tudi tvoj prvi Viktor, kjer ja, si ja. Bral Shakespeareva dela. Ne, zato mi Viktor ni bil podeljen. Viktor sva dobila dva, Miško Divjak in jaz, v paru za vodenje celonočnega prenosa Relija Saturnus. Se pravi, wow. Relij je bil sponsor in so plačali program Radio Študent, so plačali, hočemo, da imate celo noč, pokrivate. In medtem, ko so oni vozili ta nočni Relij, mislim, da je 12 ur ali kaj traja. Mislim, da 24, ne? Slo, če ni celo 24, ja, to smo mi prenašali v živo in komentirali. In sva zato dobila Viktorja, mislim, da tam je več leta.
Je bilo pred 90? 88? Ne, ne, še, 80. 80? Ja, 80. Ker potem ta, to, kar, ko si... To je bil še Viktor prve generacije, ko preden je uspelo Saviču, uredniku Stopa, spraviti Viktorje na televizijo in v Cankarjev dom in s tem jim narediti velik pomp. In takrat s to potezo so tudi zamenjali kipce. Zdaj so kipci, taki kot približno nekak a la Oscar, ne? Mm-hmm. Oskari, kao, skor. Takrat so bili pa, je bil pa Viktor na takem lesenem postavku, ena taka okrogla polobla z napisom Viktor in Stop spodaj. Skratka, drugačen Viktor prve generacije. Ki zdaj ga pa ni več. Ki ga zdaj seveda nočem zamenjati za noben denar, ne pa mi ponujajo velike denarje zbiratelji. Spominkov. Ja, prva serija, lej. Zbiratelj črepin, on, ki je klica. Da zmenja z albumom. Jaz se zdaj pa Viktori ni več. Jaz mislim, da sem še pisal za ta zadnje, ki jih je Valič vodil. Ne, adijo so Viktori, žal. Ali pa po svoje v redu, saj nihče ne more rekorda potovčiti. Ja, to je ena stvar, ampak po drugi strani je bilo pa kar fajn, da bi saj, ker slej, ki prej, se za TikTok mislim, da so že naredili, ker slej, ki prej se bo pojavilo nekaj za socialne medije. Ker če televizija ne vdala, bo izgubila po moje to šanse, saj ene vdaje na leto imeti, kjer imajo ja. Na pompa iz svoje voditve. Ali so bili dobri Viktorjev, ne? Mislim, tako je bil, tak pomp so znali, so narediti. Mislim, ker sem jaz bil, so kopija Oskarjev, ampak nič hudega ja. Po naše, ampak vseeno je bila rdeča preproga, je bilo neko pričakovanje, akademija glasovala, so bili nominiranci, in potem ja. V petek zvečer je bil prenos direktno živo z Cankarjevega doma, kaj bo rekel tak, da bo rekel tak, kako se bo to zahvalil, kdo bo zavrnil, odklonil, še nihče ni. Na ta zadnjih je bilo dva, ta prva dva nista prišla. Pršla, to je pa... Ja, ampak tudi... Pa, če... Ker je bilo v Portorožu, ali kje? Ja. Ena kdo vhoditi. Pa eni zavrnejo s tem, da jim že prej povejo, da ne bojo niti sprejeli, pa druge dobijo. Pa nam se ne, še enega izgubili. Mislim, da tega primera še ni bilo. Pa mislim, Svetlana Makarovič je po mojem bila ta oseba. Ne. Kaj pa Iztok Mlakar? Ne. Kaj ni on zavrnil, ga je sprejel? Ne. Mislim, tudi če ga je zavrnil, ga zagotovo ni. Če že ga je sprejel v odsotnosti, ampak ne vem. Jih imaš pa 14? 14. Ker če bi še bili, misliš, da bi ti Javdič pršil za pete? Koliko jih pa ima? Kakšnih sedem, po mojem. Ja, bi moral še, se torej še kar nekaj let tekmovati. Ja, sam pač zdaj par let ni, ne. Ampak lej, sej. Bistvo, seveda bi bil, ne, mečken, ne, če kdo rekord podre, ampak če bi ga, ne, bi bil to vsaj znak, da se na slovenski medijski sceni televizijski, tudi internetni lahko vključim, češ ali pa radijski, pojavil nekdo, ki je nekaj premaknil, se pravi nekdo, ki se je zarezal v ljudstvu, v publiki, v srce. Ne? In zaenkrat tazga človeka ne vidim. Ne vidim nobenega novega junaka mlade generacije, ne vidim, pa mi lahko še razlagata, da obstaja ta pa ta influencer, bom sam rekel, kdo. In da je torej ta današnja mlada generacija, poleg tega, da je izgubljena v svojih telefonih, da je brez svojega šampiona, brez zgleda, nima junaka, ki bi ga lahko občudoval slovenskega. Sama miš, da tudi ni malo televizije kriva, da dela samo program še, ki je, da se ne riskira neče. Veš, da ne vem, kaj je pravi razlog, ne? Ali je pravi razlog suša v populaciji, se pravi v medijski sceni, ali je pravi razlog, kot ti praviš, da je tle nekaj televizija zamočila, ne vem. Mislim, da z obeh strani, sam mislim, da je krvilek problem, da ker se tiče televizije, da se pač ni več v interese delati. Kdo je bil na zadnje, sta bila Zrnec pa Bizovičer, ja. Sta bila on dve nove face. Ampak... Mislim, da je to stvar produkcije, ker ne ustvarja, ne? Ti moraš pač ustvariti ja. TV voditelja. Ne? Pa problem nisem... komercijalke je ta, da hoče že vnaprej imeti garancijo, ja. Ne, tle bo denar. Ki pa nikoli ne moreš dati, lahko se samo najbolje potrudiš.
Dobar, to še nekako razumejo na nacionalni televiziji, ki pa po drugi strani tudi pristaja že po zasnovi, kako televizijo financiramo, torej, da je obvezek prispeven, da je prispevek obvezen, da je obvezek prispeven. Ne, in se ona financira pol iz obveznega prispevka, ki je pa premehen, da bi televizija, naša nacionalka, preživela in se ga zato še 50% nadomešča s prihodkom od oglasov. Skratka, komercialka nehote pristaja na igro komercialnih televizij. Veš, še zmeraj se bori na trgu in zaradi tega mora, vsaj v zabavnem programu se to odlično vidi, ne, prilagajati svoj program komerciali. Ja. Torej, da bo, veš, da tega ne smemo, to je brez veze, to je pretvegano, to je preveč umetniško, pa imamo na zihar. Evo, harmonika, pa bendi v studiju, pa par gostov. No, sem tudi komercial, ker recimo, če vzeme enega voditelja Kova, ne vem, Juri Zrnec ali pa Klemen Slakonja, oni grejo pač do tržnikov, po tržu to dajo in če pač povejo, da bo tam noter Slakonja, lahko prodajo več, kot če rečejo, da bo noter Žan Papič ali pa Gašper Bergant. To je narobe, ne, da morajo hoditi do tržnikov. Nimaš kaj hoditi do tržnikov. RTV je naša nacionalna televizija. To bi morala biti televizija, ki je vsem nam v ponos, ki se ne spušča v tekmo s komercialko, ker bo v tej tekmi nujno izgubila, ki mora imeti in pogum in integriteto, da dela, recimo temu, ajde, tudi bolj tvegane projekte. Ne? In mi bi morali, se pravi, se znebiti te polovičke, ki jo prispevajo ki jo prispevajo reklame, mi bi morali podvojiti naročnino in dajmo, kako je, se lahko, 2 milijona Slovencev nas je, valjda, lahko si prvošimo sami iz svojega denarja, da plačamo to televizijo, da nam naredi nekaj dobrega. Ker vemo pa, da so tam profesionalci, da so spretni ljudje, in da imajo sploh še možnost, da lahko še spretnejše ljudi od sebe najamejo. Maj pa tudi še problem kak zravno, ki je poleg financa. Okay, če gremo na Slow TV, to se nekaj časa govorilo, da bo The New Boom, ne, da boš gledal posnetke iz vlaka 25 ur. Ne, je to bilo na švedskem, ki je bilo na norveškem. Ampak recimo, da video špon, ne, za današnje standarde Slow TV mogoče, ne, A misliš, da bi video špon danes bil boom ali bi bil mimo? Pa ne vprašanje, govorim z drugim voditeljem, govorim o formatu. Ja, o formatu, se pravi, zagotovo bi bil boom, če bi obravnaval isto temo. Jaz si pri video šponu ne pripisujem ne vem kakšnih zaslug, da sem bil tako odličen, magnetičen, karizmatičen voditelj, da so ga Mularija nasploh, veš, da ga je tako množično gledala, kar ga je video špon. Velik odstotek zaslug ima sama tema. Torej, moški, ženske, že itak v vseh generacijah, čim narediš ti s tem, da ne, o odnosu med moškimi in ženskami si zadev, razen če si zanač, ne. To je tako, to je blažno hvaležna tema. Še posebej pa med mladimi, ne. Med mladimi je pa to še bolj hvaležna tema, ker so še bolj željni tega, zmedeni, kako, kaj narediti, kako se obnašati, kako zapecati, bom sploh kdaj fukal. Ne. Seveda bi bil, mislim, da bi bil boom. Če bi nekdo, pozor, ne, o tem dovolj kvalitetno in dovolj brihtno govoril. Pa tudi spoštljivo, ne, do takih tem. To je pa seveda per definicionem nujno. Ne. Ja. Spoštljivost je pa itak pomembna pri vsakem nagovarjanju publike. Pa ti si več medijev že preizkusil, ne, začel na radiju. In še zdaj tudi na radiju. Zdaj sem moral nehati, ker je služba na radiju nezdružljiva služba poslanca. Uh-huh. Aha, to prav zakon veleva. Tako je. Aha. Protikorupcijska komisija. Jaz bi sicer lahko tam naslovil na njo eno prošnjo, razložil, da
ne gre za oglaševanje. Čez druge teme. Da nima vize s politiko, ja. Da je radio Bob rock, rockovska radijska postaja, govorimo samo o muziki, ampak ne, po definiciji, po črki zakona mi tega ne more dovoljiti, je rekla gospa Janja Sluga. Pa je to žalostno ali ja, pač mi je žal, ja. Ja, je. Zato, ker je bil čist preprosto plačan job, ki ti ga ni težko delati. Da ne bom rekel, ki me veseli. Da. Pozicija... Ne bom na stara leta pretiraval, pa se lagal, o, koliko pa jaz rad delam na radiju. Ok, sej seveda, lušten je, ne. Ampak je pa, je pa to, zdaj... to je ena plačena služba, ki jo z lahkoto lahko upravljam. Prihan bi prevzel ta šihno. Ali a je to še frej? Seveda je. A. Mislim, da sicer je že nekdo me na domestu, ampak ni je pomankanje. Gašper je Gašper, ne? Lej, lahko vprašam, če... Lej, ker ti bo levi politik zrihto ne, nekaj za desnega malega komika. Sam čakal sem ta komentar. Ne, nisem vedel, da ja, nekaj gruntom je, kao, v teoriji je nezdružljivo, čeprav je pa res, to je čist nek... Ja. Ne, v tem primeru bi bilo seveda normalna zdrava pamet ti reče, ja. Kaj pa zdaj ima to veze s korupcijo, kaj bo pa ja. Zdaj, po drugi strani kako bo pa time, zdaj ta najavi enih Rolling Stones, enega rock štikalca, on profitiral kot politik ali kaj. Če kdo bi to Jona znal speljati, ne? Tako da jaz ja. Mislim, da iz varnosti desnih političnih opcij je boljše, da ne delaš na tem radiju, ne? Ja. Predvsem bo bolj veseli. Ja, ok, radio, televizija. Še mi smo delali skupaj, ne? Ja, na televiziji, ja. Ja, dejansko radio, smo bili vsi trije. Televizija, ja. Potem pa spletni mediji, spletni mediji. Vest, prvi v Sloveniji tako. In tudi revijo si imel čest, ne? Tako, ja. Ž. Revija, Ž, res je. To je bil skratko, vse medije v času videošpona, ko sem bil v, sploh v očeh mladine toliko... Influencer, prvi influencer. Znan, ja, in priljubljen in so seveda tlele gospodje na takratni firmi ČGP Delo revije, mislim, da več ne obstaja ta firma, zavohal fino priložnost, mladinski časopis Ala Antena, ne? Ker Antena je pa posebno uredništvo, ne spada pod, ni spadala pod Delo, da ima še obstaja Antena. Ne. Ja, ne. Kjera, da ne obstaja? Antena. Mislim, da se kliče za nekaj drugega. To je kaj? Kot... Najbrž Kul pa Smrkla pa take. Aha, te stvari, ne. Ja. Antena je bila pač tip... Ne, pa pil, prav... pa pil plus pa te variante. Ali to pil še... plus je za, se pravi, pil je za osnovnošolce, ja. Antena je bila pa namenjena tinejdžerjem. Ne. Ja, pa bravo, nemška verzija. Ja. Ja. Tako. In v tak malem formatu, ki je bil silno priročen, da si ga lahko v šoli skril pod zvizek. In se je to dogajalo? Ja. Zakaj pa se je nehalo to delati? Anteno, zakaj je propadla? Ne, Ž, Ž. A ja, Ž, Ž, Ž. No, Ž je bilo pa po vzoru Antene seveda časopis namenjen, ki so si ga oni zamišljali, da bomo naredili nekaj takega, kot je Antena. Vendar to razmišljanje ni bilo združljivo z mano in sem kot glavni urednik to prevzel, ampak povabil sebi take in take sodelavce, ki smo vsi videli eno drugo vizijo tega časopisa. Se pravi, vse smo imeli tudi na svete za spolnosti, ne, pa kuharske recepte noter, ampak predvsem nam je bila važna zajbancija. Se pravi, to je bil bolj humorističen cajtenk, kakor pa cajtenk namenjen mladim. Recimo, jaz nisem znal nagovarjati mladih deklet v tem časopisu, da bi imel kaj tako o modi, pa o ličenju, pa tako naprej. Posrednji glasovce. Je bil pa znotraj en zelo drzen strip, Druna, enega italijanskega avtorja z prekrasno glavno junakinjo, ki je bila skozi gola in zukr. Se pravi, prsi, kot bi jih narisal in jih tudi je. In je bil tako malo... Moja mati je bila, se je zelo jezila. Rekla je, da širim pornografijo med mladimi. Zelo je bila ogorčena. In kaj si odgovoril mami, ja, zgledni kristijanki? Jaz pač nisem tako puritanski, kot si ti. Nisem neveren, nimam tega občutka. Jaz vem, da tinejdžeri drkajo, sorry, in da fotrom kradejo s polic playboje.
Ali nekar mane. Ali nekar mane. Odvisno. Ne, je pa res, da sem šel vsaj malo, danes, ko gledam nazaj, lahko bi malo ublažil. Ne? Ena rubrika v Žeju, v reviji Žej je bila Dnevnik dobre pičke. S tem naslovom. Dnevnik dobre pičke. Ne? In tega res ne bi bilo treba. No? In je bil tak erotičen dnevnik. A ste ga naparfumirali tudi? Ja, seveda. Malo, kaj sprašuješ. Ja, dnevnik dobre pičke. In to je glavni rednik Jonas Ž. Odobril. Si izmislil naslov, kaže. In koliko številke je šlo? Niti 30, ne? O, ne. Šlo kar ene 60, tam doma v celoten arhiv. Je bilo pa tudi nekaj... Tožb? Nekaj razlogov, zakaj, vsaj po mojem mnenju, kjer je firma, se pravi šefi, vodstvo, delalo napake, niso nam pustili izhajati enkrat na teden, ampak samo vsakih 14 dni, ker ti takoj poreže 20% prodaje, ker ne veš, da je danes četrtek, kaj skočuje, ne vem, ne. Anteno si vedel vsak četrtek, anteno kupaš. In drugič, bila je tiskana samo dvobarvno, ta revija. Samo dvobarvno. Oranžno? Zelena, ne, zelena pa črna. Zelena pa črna? Zelen je bil, ja. Ker sem imel vedno feeling, da je bil ta Ž nekaj oranžno. Ne. Zelen. Zelena je. In še niti sponke, na sponki so prišparali. Se pravi, veš, samo listi zloženi skup, prepograni, tako kot delo nima sponke, ne? Ampak za eno revijo manjšega formata je pa sponka nujna, da ti ne letijo te listi po konc, ne? Je bil sam zložen. Sponke, ja, sam zložen je bil. A je bil na sredini dnevnik pičke, ne? Ne, na sredini je bil strip Druna. Aha. Čez vse? Ja, duplerica. Ker jaz se še spomnim, ko si bil v Mulsu, obstajali te foto zgodbe, kar den, mislim, da ni več. Kar zabavno. Ki to je bilo res zabavno, ko si bil te tinejdžer, ljubezenske zgodbe. Ja. Slik, v enem parku si naredil celo zgodbo. Ja, celo zgodbo si naredil, še vem, da smo mi za neko reviju pač delali. Neko šolsko glasilo, ja. Ne. Pa ponosen sem, da je bila revija Ž prva, ki je objavljala prispevke takratnih dveh meni ljubih emigrantov, Đurota in Loše. Đuro in Loša sta imela tam svojo stran, ki se imenovala Čvaka, z neko komično zajebancijo, nekimi fotkami, predelami, fotomontaže in razni joke. Jaz sem zanič spoznal. Skratka, meni je bilo prvo vodilo pri tej reviji. Najraž bi jih nasmejal, potem šele podučil in potem šele razvedru. Najprej nasmejal, to mi je vedno nasmejal. Zajebancija, štosi, joke. Ampak dovolj o reviji že, lepo prosim. Jaz sem zanič spoznal od Đurota nekega kolega, en dohter, ki je iz Mostarja, ki je rekel, da je imel nek klub. Sam delal sem se spomnil. Klub? Kdo je imel klub? Klub, nek klub komedije. A ja, to je pa... A Đuro misliš? Ne, Đuro, rekel je, da staš Đuro kolega. Ker vem, da on ima v Zagrebu, nema, ta luda kuća je. Ja. Dej mi povej, ta Ž, je to pol delo prekinilo, ni bilo prodaje, no. Si ti nehal delati? Veš, da se ne spomnim, za koje je že bilo. Ne. Potem niso bili zadovoljni številkami in so zahtevali zamenjavo urednika, ki se pa ni mogla zgoditi, ker je celotna redakcija me enoglasno podprla in rekla, adijo. In smo vsi šli. In se stav nova ekipa. Razen ene sodelavke. Imena ne bom povedal. Ki je prevzela revijo naprej in bila urednica nove izdaje. Moram reči, kar uspešne, smrkla je bilo to. Je uspelo, no? Je. To, kar tebi ni uspelo, pač nagovarjati mlade dekline. Ne? Ja, to so rabili. Ne. Kar se tega tiče, je bila gotovo boljša urednica revije za mladostnike od mene. Ker, kakor sem si jaz zamišljal, je bilo tudi skor namenjen še starejšim generacijam tja do recimo leta. 40-50. Pravi se je končalo tako, kot se je moralo, ne? Pač oni niso bili tega, kar so želeli, ti nisi hotel tega delati, ona pa je in evo, imamo novo, bolj primerno revijo. V bistvu je Jonas skrivil, da imamo smrkljo. Smrkljo, tako da Jonas, hvala. Vest je pa prvi spletni medij, kjer ste delili v bistvu informativno daje na internetu. Ja. Ampak kdaj je nastal? Se pravi, jaz ne vem, jaz nastal je 14 dni pred požar reportom.
smo prvi, ki smo postavili stran, vest.si. 2006, nekaj takega, po 2006 se mi zdi, ampak ne me drža za besedo, vse nima veze, tam takrat enkrat. Čigava ideja in zakaj ideja je ta Janija potreba? Ideja Janija Severja, okay. Ki je poklical, producent, ki je že imel, zdaj je producent dokumentarnih filmov, takrat je bil pa, takrat je pa ravno zgubil službo urednika Mladine. In je moral zaštartati nekaj novega in je prišel z idejo spletnega medija in je že imel Denisa Sarkiča kot sodelavca, je že imel poštihtano par ekipo Marka Bratušo. To je small talk, ne? Ja, tako. In Nino Jeglič, ki je bila direktorica firme in sekretarica. Je že imel eno določeno ekipo v mislih, potem pa, ker je šlo za spletni medij in ker je imel, vsaj po njegovem, po svojem mnenju, je imel premalo izkušenj z digitalnimi vsebinami in sploh z digitalnimi aparaturami, kamere, pa, ne. In je prišel do mene, če bi hotel sodelovati. Mene je videl kot tek geeka. Niti ne tako kot nastopača. Seveda sem jaz potem na vesti nastopil v obeh vlogah. Se pravi, tudi poskrbil sem za mrežo, Ethernet, za kompjuterje izbral, jih povezal, nakupil softver. Ne. Se pravi, bil sem odgovoren za en del tehničnega aspekta. Je tudi pisarno opremo, vse z Macintoshi. In potem bil tudi vodja dnevno informativne oddaje z naslovom Vesti na vesti, ki je bila takrat še, ki smo jo objavljali, dnevno na YouTubeu. Takrat je bila še omejitev 10 minut. Več ni šlo. Več ni šlo, ne, 10 minut. Pa smo pogruntali, da 11 minut še požre. Mi smo prav toliko našibali, 10 minut in 50 sekund, in si uploadal in to je še gor. Je, mora biti. Na vesti je, jaz sem gledal, tam sem prvič videl Staja, komadija. Vesti, ne? Na vesti po YouTube in so vse oddaje morajo biti. Pa, tudi, pa ne samo to, se pravi dnevno informativna oddaja Vesti na vesti, v glavnem z lastnim materialom, največ Denisa Sarkiča, ki je bil takrat eden od vidnejših fotografov in poročevalcev z političnega prizorišča, ki je bil mečkrat tako utrgan, tako res Denis Pokora, tako malo zanimiv lik je, ne vem, koliko ga dobro poznate, še danes je tak, in ki je bil zelo predrzen mulc še takrat, ki se je upal na tiskovnih konferencah vlade, veš, kar... To se spomnim. Gospod Bahar, ali kako poveste, da, veš, kakšno... Tako netipično vprašanje z tako malo strani postaviti. Ampak je klonu, ne? Pod dobro ponudbo. Pod, tako je, klonu je pod dobro ponudbo Boruta Pahorja. Pač Pahorja je toliko najedel, da je rekel, tako, ga priš delati, ja, za me, plis, tako, ja. Za full cash-a. Ja, Pahorju je res najedel. Splača se biti siten, ne? Ja. Dejansko splača se, ni pa to lepo. Tam se tudi prvič sem videl se Komadija Kondeja, ki je potem vodil informativni program na RTV, ja, z dolgo, ja, frizuro še, pa razni neki obrazi so bili tam, ja, prvič. Ja, pa ne samo svrde, hotel sem reči to, ne samo dnevno informativno oddaja, vsak dan, z uredniškim nagovorom Janija Severa, ki je znal zelo dober pisati, mislim, res politični analitik brez primere. Ne morem verjeti, da ga nikoli ne povabijo v kakšno oddajo. Recimo Studio City bivši. Ne vem, če je kdaj bil. Jaz smo tudi, smo si izmislili oddaje Kinotožje, spravo tedensko oddajo o filmih. O filmu. Razno tem, ali o tem, kar se trenutno predvaja v kinematografih, ali pa kakšno legendarno ime, a la o Stanley Kubricku. Potem glasbeno oddajo. Švic mikrofona. Naslov Švic mikrofona. Kjer smo, pa še to, ne vem, če veste, mi smo si v tistih prostorih, ki smo imeli tako priložnost, da so bili prostori, so imeli eno tako mini dvorano pravzaprav, v kateri sem jaz začutil tak čuden prostor, da bi lahko služila kot oder. In smo res postavili oder, zgradili leseno konstrukcijo sedežev,
na katerih je bilo, sprav na tisti konstrukciji, je bilo prostora za recimo 60 ljudi noter spokat, da je bilo fino natrpan, in smo imeli noter koncerte, ki smo jih snemali za švic mikrofona. In so tam nastopale vse žive, to je bilo pa na Poljanski cesti, next door, tu bivši studio Akademik. Jo, kje že, čakaj. Ja, Akademik, tam so še bijelo dugme snemali, 70-ta. Ja, se pravi, mi smo imeli pisarne in v sosednem prostoru še eno mizo za še koga, kakšega novinarja, da lahko kaj naredi na kompjuterju, potem pa že leseno konstrukcijo z publiko in odrom. Ne? Pa seveda ne samo glasbeni nastopi, tudi potem smo imeli intervjuje recimo. Godler intervjuje Štefko Kučan pred publiko. Veš, to je bilo meni zmeraj všeč. Publika, to publika zmeraj da. Publika spusti svoj sok, če jo pravilno tretiraš, če jo pravilno obdelaš in pregneteš. Ne? Veš, to je, jaz imam rad publiko, jaz sem v oddaji Kaj dogaja, sicer seveda užival, a vendarle ni bilo publika. Strani premalo. Tega sem bil vedno navajen. Ja. Ne, milionar je bil vedno pred nabitim auditorijem, to je veš, čist nekaj drugega. Mm. Ko publika spusti svoj žloh, pa ko, nekdo, ko nekaj rečeš, nekaj usodnega, pa je kaj čudeš, kaj da je. Ja, veš, stresaš kakšno dober štos, ne, kako to izbruhne v smehu. Pa se to se zdaj no, se je isto, zgodilo, ne? Isto pri stand-upu. Ja, kaj hočeš. Hočeš imeti prazno dvorano, pa snimati s kamero, a hočeš imeti polno dvorano, pa brez kamero. Nam je v redu, ne? Izbiraj. Se ve, ne? Nam je v redu. Ja. Ne, prostor, se veš, se si mi, ne vem, ti si, kje si že v enem podcastu povedal, da je publika v dvorani, kadar je dvorana zaprta, ekonom lonc. Ja, ker zunji vsi, ko nastopimo ja, zunji, vemo, da tako, kar splah tako nekam tako gre. Je, razprši se. Ja. Fun, ne? Pa jih vidi, nima, glej. Boiling. Nazadnje smo bili skupaj na Jamskem človeku. Sada je legendarna predstava 777, ponovitev, kaj tazga, da ti gobec odpre, kada, Sloveniji, ali kaj. Se pravi, je kvaliteta teh štosov že zdavne dokazana in opečatena, ne, štempelj, to je dobra komedija. Smeha pa ni bilo skoraj da nič. Čuteca, ne, nismo, veš, ne, na tistem prostem odru, čeprav je on odlično opravil svojo nalogo, jaz vem, da je, ker sem tudi strokovnjak, ker sem iz Foha, jaz vidim, kaj je dober narejen, ampak ni bilo enega aplauza na odprti sceni. Ja, ni bolje. Ne. Veš, kaj me zanima, vest, monetizacija. In podobno je, oprosti sam še to, podobno je, obstaja dvorana v Ljubljani, Kino Bežigrad. A tam si ki ima pa drugo nesrečo, je še zmeraj ekonom lonc, ampak je tista dvorana, so jo tako, ko so že arhitekti in potem, ko so jo opremljali, so mislim, da dobili neke stručkote iz Finske ali kaj, ki so jim izmerili vse in točno povedali, kje se dajo panele, da denfa zvok, ne? Da je zvok za denfan primerno za kino, ne? Da pade čisti kino sound, veš, da to ruka. Ne? In za kino je seveda odlično. Kaj imaš pa ti stand-up gor, to je smrt za dvorana. Ni, pa tudi... To je noro, kako se zadenfa, ne? Ker publika, ko se zasmeje, se eden od drugega... Ja, odbiva se vse. Pa ni intime, veš kaj? Tam pa kar gre... Pa kar tudi zade imaš ti, jaz sem videl, ko ste tudi Kolosej delali stand-up, ko imaš ti v kino vedno greš, da še film gleda. In ko imaš on ogromen prostor od zade, ona platna, prazna, ni tega občutka, tudi tlepo, veš kje, imam tudi ful problem, kar koli narediti v rede, v Linkertovi. Ker je strop tako visok in je sam prostor je, sam en ogromen prostor, sam en luft. In tudi, čeprav je zaprta, ampak je tukaj visoko gor in ljudje se tele, streha je temle gor. In ti spoh ne veš, kaj da bi v eno jamo govoril, se ti zdi. No. Ampak se da, moram reči. Recimo ta Bežigrajska dvorana je res... Ne grem več tja. Bežigrajska vsaj... ali Kino Komuna, misliš? Ne, Bežigrajski kino. Srednja dvorana Cankarjevega doma. Ni idealna, ampak se da, štirkrat sem jo razprodal, tako da in tudi... Meni je ta štihova, ta 360, ta je zabavna, ne?
To je pa spet druge težave. Vedno nekomu kažeš hrbet. Ne? Ja, samo in se postavno vračeš kebab. Ja, sej, pa na konc, na konc se pa vedno zgodi isto vsem, da se obračajo ko vrtavke. Ne? Ja. Vsak mu hočeš. To je, je lušna mala dvoranca, okrogla, fina, sladka, zadenfana, veš, ne? Fino, samo to pomankljivost ima, da moraš, če že, moraš za njo, se pravi z sto dvorano v mislih, tudi režirati. Mm-hmm. Pisati najbrž, ne, ampak zrežirati, se pravi postaviti v prostor. Ne? Pa imaš pa seveda problem spet, pa gostuješ na enem navadnem odru, pa si spet. Ja, ja. Ampak dvoranca. Koliko je tam not ljudi gre? 120. Ne gre več? Ne. Prav veš. Veš, da je več, okej. Okay. Ja, glede vesti bi sam še to vprašal. Ne vem, kako sploh pri informativi prije do monetizacije. Še nam ni ratal. V tem se zato pa vest propadla. Nam to takrat ni uspelo. In se seveda, dolg časa sem to opravičoval z razlogom, bili smo pred svojim časom, ampak če že, ko pogledam zdaj vaju, ki tudi ne bogatita od tega, ne, način to spoštujem, seveda, da še vedno to res dobro, kvalitetno dela, tako da bi bila plača na milijon, da še zmeraj nismo tam. Še zmeraj nismo tam. Kdo pravzaprav pa a komotar kaj zasluž? On živi po mojem tega. Ne? Sam ja, spet so derivati spet ne, tega. Ja, veš, spet pa ne od klikov ali pa od ogledov, ampak spet od enih poslov mimo, ki jih ne vidimo. Ne? Se pravi Opel. Ja, te stvari pač. Sej to, tudi nama, veš, zdaj imamo to fantoščino, najbrž nek obisk na tej predstavi je tudi zaradi tega, ker nas kaj gledajo pa reče, gremo jih pogledati pa podpreti v živo in tako zmonetizirava s stranskimi produkti, oziroma z drugimi produkti nam je to sam izložba. Ne? Ampak ja, ker vem, da ti si probil strokovnjak za monetizirati stvari, ne? Če je kdo znal, si to znal ti, pa če vam ni uspelo to na vesto pol, kdo bi lahko, ne? Če nek drug. Ok, požar reporto dela na drugačne načine, ne? Z informacijami. Ne? No, tudi njegovi prihodki in viri, ne? Tem, kjer je pravi denar zanj, so spet druge kot v klikih in v influencerstvu. Ne? Ampak ima tam portal. A veš, tam je v igri denar, ki je bil izdan zato, da se mene ne omenje. Ne omenje naše firme. Zato pa Jonas ni nikoli na požar reportu. Domnevno. Bomo dodali besedo domnevno, domnevno. Ker nikoli. Tožbe si pa ne moramo privoščiti. Domnevno seveda. Domnevno. Ja, seveda. Pa se se pogovarjamo, lej. Ja. Če se pa ne smemo pogovarjati, ne. Ej. Jaz nisem nikoli rekel, da je Bojan Požar navadna umazana pizda. Nikoli. Gašper je preko da je legenda, ne da Gašper? Najboljši prijatelj. Nikoli, tako da, mislim, tle, če se že opleta z odvetniki ali pa če so, ne, prosim, se to je bo jasno in, Bojan, in kategorično zanikam, da je navadna umazana pizda. En se ti pa, da je Bojan tako kolegijalen pa podporni, da bo omenil Femiče in nam naredil reklamo na svojem portalu, ne. Torej, Bojan Požar ni ena navadna umazana pizda. Mislim, da sem to dovolj jasno povedal. Ne. Ne, jaz... Mislim, naslednji gost je Bojan umazana, Požar. Umazana, lažniva pizda. Ne. Nikoli me tega niste slišali reči in nikoli ni boste. In tudi, če bo kdo rekel, da sem rekel, jaz nisem nikoli rekel, da je Bojan Požar navadna umazana pizda, lažniva. Če ta epizoda ne bo prijavljena in letela dol z YouTube. Pa se sem kategorično povedal, prosim, za odvetnikov. Jaz ne mislim in ne izjavljam in nikoli ne bom rekel in mi na misel ne pride, da bi rekel, da je Bojan Požar navadna, umazana, lažniva pizda. Bojan se razumeva. Ampak meni se zdi, da je pač Bojan Požar nujno zlo na medijskem parketu, slovenskem, ne? Seveda. Mi pa navadna, umazana, lažniva pizda. Okay. Če Jonas Žnidaršič ne bi bil izvoljen v parlament oziroma posredno... Pa bi pa mogoče rekel, da je Bojan Požar. Ampak, ampak svoje pozicije znotraj tega konteksta, v katerem se ta trenutek nahajamo, pa ne bom rekel.
In to spoštujeva. Be pa poker, po moje. A bi šel nazaj poker? Komod poker. A ni poker prišel na ta nivo, da ni več tega hoda odstotkov za služenje kot stave, ker moraš zmagati 52%, ne, ali pa 51, kot zgubiš, da so prišli in z boti in znanjem toliko daleč, da je ta hod zaslužiti ratu, da je zmag premalokrat, da bi se to spočalo. Zelo nejasno. Skušam, kaj hočeš točno povedati, ampak se mi zdi, da kam meriš. Skratka, če že govoriš o botih in o softveru in o znanju, ki ga človeštvo ima o tej igri, ki je zelo kompleksna, moram reči, matematično zelo kompleksna igra, da pa je, da smo prišli že tako daleč, da smo z nekaterimi računalniškim softverom, z boti in vedenjem, poznavanjem te igre, prišli do točke, kjer smo se približali vedenju, kakšna je teoretično optimalna igra v pokru. Gre za teorijo igr, nasplošno. Katerakoli igra ima nek karkoli že to je, če mečeš kocke, leta, whatever, ne, človek ne jezi se. Vsaka igra ima nek ekvilibrij. Torej, na neki točki, z neke strategije, ki jo se jo da ali pogruntati ali zračunati, pri preprostih igrah se jo da preprosto logično premisliti, ne, obstaja neka strategija, s katero lahko iztržiš najmanj polovičen rezultat. Se pravi, zgubiti ne morem nikoli. Ne? Tipičen primer je igra križcev in krožcev na 9,5. Ne? Vsi poznamo, da se zmagati, če nasprotnik naredi neumnost. Če pa nasprotnik ve, kakšna je optimalna igra, se pravi, če pozna vzorec, ne bo nikoli zgubil. Jaz v križcih pa krožcih ne morem zgubiti. Vendar, ker je ta igra toliko preprosta, se te strategije z lahkoto naučiš tudi ti, Žan Papič, in lahko igrava, se pravi, vse življenje in ne bo nihče izgubil nikoli. Se pravi, pri vsaki igri obstaja neka strategija, s katero si ti zagotoviš ekvilibrium. Torej, da ne boš zgubil. In ravno tako pri pokru. Recimo, že ko sem jaz igral poker tistih 7-8 let, smo bili z eno skupino, jaz pa še 4 Američani, ki smo se preko interneta povezali v neko skrivno tajno druščino, ki je matematično in računalniško preučevala igro pokra. Smo prišli do neke strategije, ki se je temu približala. Se pravi, takrat smo se mi naučili idealne, skoraj da popolne igre pokra, pri kateri ti igraš obrambo, ne, igraš tisto, se pravi, strategijo, ki ti zagotavlja, da zgubo ne boš. To ti pa seveda postavi v položaj, da ko nasprotnik gor ali pa dol devijira, se pravi, odstopi, naredi potezo zunaj te strategije, je avtomatično na slabšem. Aha, se pravi, naredil si napako. Takrat ta vsaka napaka meni prinese profit. Se pravi, se zanesem na zaslužek pri pokru, samo da ga bom dobil in prejel od nasprotnikovih napak. Jaz igram, se pravi, ne igram napadalno, igram samo obrambo, kadar pa vidiš, še v košarki lahko enako. Igram toliko dobro obrambo, da mi koš ne boš dal. Ne? Oni pa tudi. Ampak čim jo naredijo eno lukno, tamle se en premaknil, levo, fuk, prazno, pink, ena pika več. Dovolj je. Mislim, 2 piki več, ok. Pri košarki, ne. Ker obstajajo tudi druge strategije v pokru. Poker je velikokrat narobe razumljen kot igra blefa, pa da ti pogruntaš in pričitaš tvojega nasprotnika, ne. Kar je zelo, če to strategijo vladaš, je zelo dobičkonosna. Še prav, če jaz tebe naštudiram, da vsakič, kar se ti popraskaš po všesu, da si, ne, da imaš slabe karte, da blefiraš, takrat seveda ti poberem vse. Ker ti ne veš, ne, ker bom vsakič vedel. In takrat bom stavil
Takrat bom za nalaž odstopil od svoje, svoje strategije obrambe, takrat ne bom obrambo, bom napadal. Hefto te bom lih takrat, plačal te bom lih takrat, kadar, čeprav bi to optimalna strategija ne bi priporočala, ampak ker jaz vem, kdo si ti, ne, ker sem te pogruntal, te lahko uberem. Se pravi, dobiček je strahoten. Medtem, ko je pri optimalni strategiji, dobiček minimalen, ampak je dobiček. Zdaj, za vsako napako ti meni nekaj plačaš. Nekaj malega, nekaj malega. Zdaj, govorimo... Ne gre za dobitke, vse sem pobral. Torej, poker ni, je lahko psihološka igra, ampak ne nujno. Ne, finta je potem, da tudi nekdo, ki ne ve za ta tvoj tel, za ta tvoj, za to tvojo izdajo, te bo še vedno obral z obrambno strategijo. Sam čakal, kdaj boš ti od nje devijiral, odstopil. Kadar boš probal nekaj, jaz vem, da je najbolj, veš, da se najbolj splača tele heftat, ampak njega bom pa riheftal. Ej, napaka. Kje smo? Pri ekvilibriumu. Skratka, obstajajo strategije v pokru, ki so lahko bolj dobičkonosne, če veš, kaj delaš. Ne, če pa ti podobno narediš, pa ne veš točno, kaj delaš, se ti zdi, da nekdo blefira, lahko dobiš seveda nasprotno orang po pički. Ker si odstopil od idealne strategije. Od obrambe. Ste to igrali, ves pet to špilali. Mi smo to igrali na internetu. Ja. Sej, ker eno je uživo, eno je po internetu, tako. Pa hkrati, če igraš to obrambno, se ti splača igrati za ful velike zneske, ker malo kratko odstopi, takrat nekaj pobereš in če je to relativno malo, je absolutno lahko dosti, ker so veliki zneski v igri. Ne? Se pravi, ste igrali high stake, ne? Ja. Ok, ker drugače bi bili tam cel dan, pa bi nabil 100 evrov na dan, ne? To pa... Tako je. To pa se ne bi splačalo. Ampak... Ne, ne, velik profita, če poznaš idealno strategijo, velik profita dobiš od vseh tistih, tiste množice, ker za mizo jih sedi 10, ne, jaz sem en devetih. Kje, kakšna je šansa, da bo vseh 9 poznali idealno strategijo? Te nekaj. Dovolj je, da so 3 med njimi ovce, razumeš, in se bom jaz napil njihove krvi. Skratka, ok, matematična igra, ampak je danes dovolj dobrih igralcev, da ne bi mogel več delati tega denarja, ali še vedno misliš, da... Ne, danes je problem ta, da zame je problem ta, da na internetu več ni prave igre, kot sem je bil navajen leta 2006, to je bilo zadnjo leto. Augusta leta 2006 so na internetu sprejeli zakon v Ameriki, da američanom prepoveduje gambling v drugih državah, se pravi na internetu. Ker je bil takrat še, se pravi od leta 1999 do 2006, je bilo to popolnoma neregulirano. Američani so špilali poker in niso plačevali nobenega davka, Las Vegas je pa seveda trpel. Ne? Las Vegas od tega ni imel nič. Pred leta 1996 si ti mogel, če si hotel v poker igrati, si moral jeti v Las Vegas in tam plačati kuči. Ne? Tle se pa so se obračale milijarde popolnoma neobdavčenega denarja. Ne. In recimo tudi zanimivo, jaz moram potrkati, jaz sem na internetnem pokru od leta 1999 do 2006 zaslužil en kup denarja. Številke ne bom povedal. Ki je bil tudi pri nas v moje presenečenje neobdavčen. Jaz sem šel na banko, ker mi je bilo strah. Naenkrat sem dobival čeke iz Kostarike, kjer je bil sedež podjetja. Po 10.000 dolarjev. In sem začel nabirati denar na bančnem računu. Jaz bi rad plačal davek od tega, da ne bom šel v zapor, jebenti. Dobitki od igr na srečo v tujini niso obdavčeni. Šel sem s čeferinom, a je to res? Res je. Neobdavčen denar. To so zdaj spremenili? V Sloveniji ne vem. Če ne bo ker prijatelj isto. Mislim, da je še vedno isto. Še vedno isto, samo da... Imam prijatelja, ki isto pokre po igralci in je isto to hotel, ker se isto bojo še nadal, ker je rekel, ne, mislim, ne da še vedno neč, ista pač. Situacija. Tako, kaj? Aha, okay. Samo da danes ne moreš zaslužiti milijona na internetnem pokru. Ni več. M so, kot si ti omenil, boti,
to pomeni softverski programi, ki so na, veš, na drugem koncu, ti, ti se sedeš za virtualno mizo in ne veš, tale je Janez, tale je Pedro, tale je XYŽ92, ne, tlele, ne vem, kdo sedi, ne, lahko so računalniški roboti. Lahko so vsi za mizo računalniški boti firme, ja. Ki dela to tako, igro. Tudi to, tudi to seveda. Ja. Tako da, uživo pa se da, ne? Če bi šel Las Vegas, bi s to svojo optimalno igro še vedno nekaj naredil. Če je igra, če, prav, če, če, jaz, če se ne motim, ne? Če, prav, če imam prav, če sem res pogruntal se prav, optimalno strategijo, potem mi nihče, ne svetovni prvaki, ne morajo do živega. Edino, kar ne je, morajo, da kar hiša pobira tudi, svoj del. Ne? Recimo, ne vem, v pokru so svetovni prvaki, vsako leto se določi enega s turnirjem, en velikim turnirjem, na katerem ko sem bil jaz sodeloval v njem, je bilo 8,000 prijavljenih ljudi. Skratka, ogromen turnir je, vsako leto se zgodi v Las Vegasu poleti in za nagrado svetovni prvak. Ampak dobi eno tako masivno zlato zapestnico z napisom WSOP, World Series of Poker. In je to, mislim, res dober komad za ta. In bi si ga želel imeti, vendar je turnirska igra pokra popolnoma strategično drugačna od igre v živo, se pravi, ko ti daješ denar, svoj lasten denar. Razlika je ta, da pri turnirju se na turnir ti prijaviš, plačaš $1000, dobiš za $1000 žetonov. Vendar, ne, se pravi, in potem se na turnirju s temi žetoni igra in kdor jih na konc pobere vse, je tisti je zmagovalec. Ne. Ampak v živo je poker igra drugačna. Ne? V tem primeru, pri turnirski igri začnejo, ker se vsake pol ure stave višajo, začnejo žetoni spreminjati vrednost. In je na koncu, recimo, en žeton, če ti samo še ostane, se en žeton, ne, ogromno je vreden zaradi tega, ker si ti še vedno v igri. Več je vreden, kot piše na njem. Ne? Razumeš, ker si še vedno v igri, še zmeri lahko z njim zmagam, še zmeri lahko, evo, posledeči dobim pot, pa še naslednjega, pa še naslednjega in mu počas prišel nazaj. In je matematika čist druga. In je strategija popolnoma drugačna. In so načelno vsi mojstri turnirske igre totalne ovce v običajnem navadnem pokru za cash. Ful so agresivni, ne? Drugač razmišljajo, drugač blefirajo, drugač, čist drugač. Ne? Mislim, jaz, meni se je zgodil v Las Vegasu, v Bellagio, odličnem lasvegaškem hotelu, kjer je, ki je bil takrat meka svetovnega pokra, tam so igrali najboljši svetovni pokeraši, Lenny Martin, David Sklansky, Ray Martin, Ted Hill. Kako smo se tepli. In se moram pohvaliti, niso mi mogli do živega. Sicer po drugi strani, resnici na ljubo, jaz se tudi nisem krvi njihove napasil, ampak sem se napasil krvi dveh, treh ovc, ki so zraven sedele. Ne. Se pa je zgodil, je bil lih, sem igral poker v času tega svetovnega turnirja za svetovno prvenstvo, WSOP, ne, tizga za zlato zapestnico. To ne uživa, ali uživo? V času sem bil, ne, uživo se igra, uživo, ne na internetu, seveda. Uživo in se je to dogajalo v sosednem hotelu Horšu, mi smo igrali karte v Bellagio, še to zraven tega turnirja velikega, za glavno, svetovni prvak, je vedno zraven še par stranskih turnirjev, vsaj ene 12 v panogah, se pravi turnir v Texas Hold'emu, turnir v odprtem pokru na 7 kart, Omaha. Turnir v zaprtem pokru, Omaha, ne? In vsak od teh zmagovalcev tudi dobi zlato zapestnico. To si zdaj nekoliko manjša, ampak še zmeri lep kos. Svetovni prvak, tako le piše. In se spomnim, mi igramo v Bellagio, spodaj dol v kleti, pak, kadice ni smel, šopamo fino vzdušje, natakarce nosijo pijačo, ki je za ston. Če špilaš, ti ni treba plačati za pijačo, sam pač daš napitnino en dolar. Na takarci, če ti všeč, špilamo in v kotu televizor pač nek program oddaja, kot v lokalih. Ne. In v enem momentu pride poročilo
vidim, ne slišim zvok, ampak vidim VSOP, Texas Hold'em, Championship, Horseshoe Today, razumem, neko poročilo. In jaz gor pogledam in si rečem o miziju Američanov. Ne. Fantje, mene pa prav zanima, kako zgleda v živo ta zlata zapestnica, to bi rad videl. In za mojo mizo štirje stegne v roko, takole. No, res, ali kaj? Jezus, nisem vedel. Njem. In zanimivo je res, v straight igri za dnari žepa nisem imel šans. Vsi štirje so samo. Ok, gremo v drugo matematično igro, bolj, bomo rekli, prestižno, ne, ali pa bolj gospodsko. To je šah. Ja. Jaz se spomnim, da itak, digitalija, to sem gledal redno, ko si takrat delal še za Simobil, ne, današnji A1. Tako je. Odličen vlog, ne, vsi tevo, spet je tam prvih vlogerjev, ne, digitalije. Plačan. Seveda. Naročen in plačan, zelo dobro. Vse smo to dojeli, ne. Ker pa malo ljudi ve, ali pa manj ljudi, ne, da si izdeloval tudi svoje šahovske figure pod imenom BC, Best Chess Ever. Best Chessman Ever. Chessman Najboljše ever. Šahovske figure vseh časov. Iz česa se pa bile? Iz lesa. Lesene iz javorja in iz oreha v originalu. To sem se leta 2012, sem se ponovno nekako navdušil nad šahom, ko sem potegnil šah ven, da bi ga igral s svojo hčerko, takrat Zoja, so, da imam malo šah igrati. In sem rekel, to je pa fino in figurce in tako naprej. In sem hotel naučiti šaha še svojo mlajšo hčerko, ki je bila takrat stara, se pravi, leta 12, bila stara 4 leta. Ne. In sem jo naučil šah in potem, če bom pa že začel v naši družini s šahom, je pa moja navada, tak sem, hočem imeti ta boljšo opremo. Če bom laufal, hočem ta boljše tekaške, adidaske, pimpovejte, pimpovejte, so, da jih bom kupil. In zanimivo sem se seveda na internetu vprašati, internetno občestvo, kjere so najboljše šahovske figure na svetu, rad bi jih kupil. In ben jih ni imel odgovora. In je govoril, to, pa tele francoske so fajn. In vse si kupil? Ni bilo, ne, najprej ni bilo konsenza, ne. Se pravi, ni bilo konsenza, kjer ponovati je. Če rečeš, kjer je najboljši sesalc na svetu, hočem ga, Dyson. Dyson, daj mi Dysona. Kjer so najboljše Olfa na svetu, N1 Cutter, japonska firma. Ne Olfa. Kjer je najboljši Schubler na svetu. Tale, ne, Mikado. Se imenuje, se je ena firma, ki imam dva. Kjer je najboljši pipec na svetu? Opiniel, francoski, kdo hočem imeti. Tak sem, najboljši, hočem imeti najboljše figure. In ker ni bilo konsenza, sem rekel, upa, Madonna, čakaj, zakaj pa ne, kako pa? In sem odločil, bom pa, čakaj malo, bom pa to stvar preštudiral in bom naredil svoje. Ne? In sem nakupil iz vsega sveta prek eBaya, večinoma, ker je tam res dobiš za bagatelo, kar češ. Šahovske figure iz Argentine, iz Francije, iz Nemčije, iz Španije, jugoslovanske šahovske figure, firme. Ruske? Subozan, ruske, absolutno. In vse sem jih zdaj pregledal, pa recimo najbolj znana, povedal so mi za najbolj znano firmo na svetu, ki izdeluje šahovske figure, to je Jakes of London, kajti s temi figurami sta Boris Spassky in Robert Fischer leta 1972 igrala dvoboj stoletja šahovski. Pa veš, kje je Robert Fischer imel prvo tekmo uradno, mednarodno? Ti povej. Porto Rožo. Prvi turnir? Ja. Res je, ja. Res je. Res je. 17 je let je bil 68. Niti polnoleten ni bil. Niti po evropskih, niti po ameriških standardih. Ja, res je. Res je. No, Bruno Parma mi je pravil o njem, točno z tega turnerja. Torej, in sem nakupil vse in ajde, kaj je dobrost, najprej se vprašaš, kaj je dobrost šahovske figure, kaj jo dela kvalitetno? Seveda, ker se vse bolje, več igra, ne ta počasni šah, ampak šah na uro, na hitro igro, se pravi, morajo se gladko premikati in ne smejo se prekucvati. Ne? Se pravi, stabilnost, teža, prepoznavnost,
se pravi, da ti ločeš laufarja od kmeta, da takoj, veš, zajameš, da ni vrzina, čak, ja, je to kralja, kraljica, ne. Potem sem pogledal, treba, čas je, da se zanimimo, vsaj kar se vizualnega stališča tiče in prepoznajo figur vseh kranclov. Šahovske figure so tipično in zgodovinsko in tradicionalno vse ukrašene. Vedno so nekaj, veš, pa imaš, se pravi, figura kralja, pa ima tlele neki venštrli, pa tlele še en ovratniček, pa kole, pa glavco, pa pod glavco še ovratnik ta mal, pa na gor še križec najbrž. Skratka, sem se vprašal, kaj je bistvo, se pravi, esenca, no, esenca figure. Kaj je bistvo? Kje je tisto srž njena? Se pravi, moram jo prepoznati, okrasko pa nočem. In sem bil vseh teh okraskov in ohranil minimalni dizajn šahovske figure, da je še vedno zelo prepoznavna, ne, ker teh poskusov minimalizma v šahu je ogromno. Bauhaus ima svoje figure. Duchamp je naredil svoje figure. Naš Jože Plečnik je naredil svoje figure. Potem Španci imajo eno Venus šah set, ki je poskus neke, ja veš, neke minimalizacije dizajna, neke modernega dizajna, ampak ja veš, potem se neke ravne linije, pa malo zaokrožen, pa je, ne, Bauhaus je šel najdlje, ne. Kmet je bil samo kocka. Mo kockica, kralj tri kocke, kraljica dve kocki pa pol, ne. Ja. Ampak so vsi ti poskusi, je trpela funkcionalnost. Mm. Ne moram s tem šahom igrati, ne vidim, kaj je to, kaj je kmet, kje, kaj, ne veš, ne zgleda, kaj šahovska figura. Pa... In je že lepo zgleda, kot dizajn, fino, fajn je za polico, za igrati pa ni. To je problem. Tudi Plečnikove šahovske figure, ki so krasno zgledajo. Kmetje so res kmetje, tako z vilami pa to, veš. Ni pa za igrati, ne. No, meni je uspelo, vem, da mi je, ker mi pritrjujejo, mi še nihče ni rekel, ne, niti uspelo, pritrjujejo vsi, da je dizajn mojih šahovskih figur še vedno minimalističen, se pravi odstranjen vseh, osvobojen vseh okraskov, samo figura je še. Se pravi, kralj je pokončen in ima gor križ ali pa kapco. Kraljica je pokončna malo manjša in ima samo kronco gor, se pravi, narezano glavo. Nič nekaj druga ne rabi, da jo označi. Konj ima samo konjsko glavo, zelo simbolizirano, ni zdaj to kip, ne, izrezlan, da bo zgledal kot konj, ampak stiliziran konj. Laufer je samo figurca s kapco gor. Top. Top je samo top, ki nima, pri mojih figurah je minimalno odsekan, se pravi, je samo val, pa malo podstavka spodaj, nič drugega ne rabi. Predstavlja si en valček, ki je spod malo razširjen, to je top. Ampak ti si nima, prav... a veš, nima vratnika, nima nekaj. In so figure zelo funkcionarne in hkrati zelo, zelo moderne. Gre za prvi, pravzaprav uspešen redesign v 21. stoletju. In kdo vse ga ima? Kasparov, ja. Ki ga je dobil kot protokolarno, šahovski komplet je dobil kot protokolarno darilo takratnega predsednika Danila Türka. V njegovem imenu smo seveda mi v naši firmi. Si ga tudi spoznal, ne? Ja, seveda, sem mu osebno izročil, se je z njim fotografiral in njegov prvi komentar je bil heavy, je rekel. Heavy. Laura Unuk. Drugi, Laura Unuk, itak to že po defaultu, ker sem jih en komplet podaril vsakmu od naših šahovskih velemojstrov, ki jih nimamo veliko, imamo 7 slovenskih šahovskih velemojstrov, eno pa 3 ali 4 slovenske velemojstrice, ženske velemojstrice. Kar je fascinantno, ne, da, veš, za šahovski velemojster biti ni kar tako. Koliko imamo doktorjev znanosti? Par tavžant, ne. Šahovski velemojster? Ja, 7. 7. In seveda, to pa že čist po mojem, po moji vesti, po občutku,
Hudiča, pa mora imeti slovenski velemojster najboljše figure na svetu. Mora jih imeti. Kot da so vsi dobili vsak posebej. Kaj pa Magnus? In Magnus Carlsen tudi. On jih je pa dobil, mislim, da je ne 40 kompletov, ker je bil... What? Ja, to, ampak ne lesenih, ampak sprintanih z mojega printerja. To pa zato, ker smo se nekaj časa dogovarjali, ampak je potem žal korona posegla vmes, njegova ekipa, ne bom zdaj se važil, da je Magnus Carlsen osebno, njegova ekipa, to je cela korporacija ljudi okrog njega, ki skrbijo zanj, za njegov imidž in za njegov zaslužek. On je kaj multimilijonar, ne? Je navezala stik z mano, da bi moj dizajn postal uradni šahovski komplet Magnusa Carlsena. In smo se v tem dve let dogovarjali, pa je pa korona padla in vsega skupaj ni bilo nič. Rezultat je pa ta, da on moje figure ima, imam video posnetek njega, kjer je prijetno presenečen in rekel, nice. Ne? So mu bile všeč. Kot avtist lahko dizajn, povedamo ja. Nekaj všeč. In še pol, pa glavno celotna njegova ekipa in board njegove firme imam moje šahovske figure, ker sem jih v toku dogovarjanja sem jaz pošiljal sample dol, kaj se je se da lahko narediti. Jonas, jaz sem vse te vsebine prebral na tvoji strani, kaj je bila jonas.si mogoče? Je bila, ne? Blog, ja, jonas.si je moja stran. A imaš še te stvari gor? Še so že vedno gor, največ je pa mojih starih zapisov na naslovu jonas.blog.si. Tam sem. S-i. Ja. Mislim, da je to, kar sem jaz gledal. Jaz sem, skratka, sem vse prebral, pa vse pregledal na tvoji strani, zato, tudi te postavljajo, kako si delal. blog.jonas.siol.net. In to še zmeri stoji. Še mora stati svoj. Jaz mislim, ja. Da ne več. Ker stoji, sem neki, stoji. Ja? Stoji. Ok. Ker se, to je pa svede, nismo omenili, ne? To je pač še vedno arhiviran prvi slovenski blog. Pa tudi nekaj časa si bil vodilni Slovenec na Twitterju, ampak... Ja, tudi vodilni, mislim, še vedno imam nadpovprečno, mislim, orang nadpovprečno število sledilcev, se pravi tam okrog 19,000 ali koliko. Seveda zasluga, gre pa ne toliko mojemu kvalitetnemu tvitanju, kot v tem, da sem bil eden prvih, ki spet se je Twitter nekje, priklopil. Ne? Ja. Leta 2005 se mi zdi. Kratko še ni bilo benga in potem seveda, če ni, komu boš sledil? Ja. Meni so vsi sledili že na začetku in potem tudi seveda priporočila so bila, da tega moraš slediti. Ja. Pa tudi veliko bolj sem bil aktiven. Ja. Ker so tu za ston, je ta čas še toliko draži in morava žal končati. Ampak smo bili skoraj... Ja, si material za pet tur, ne da ne. Vse pravim, seveda ne. Je nič... Dovolj o meni. Ja. Dovolj o meni. Pa dovolj o vsem. Daj mi raj, Žan, povej, kaj si ti misliš o meni? Jaz, kaj si o tebi mislim? Jonas, bolje, da sklopimo te... Egocentrištvo do daske. Veš kaj, vse to, kar si povedal, Bojanu požaril brez zanikovanja. Ne, sine, šala na stran. Ko se kamera začne smeti, veš, da je. Mislim, da ne bi slučajno. Ne. Katastrof. Tako vem, da bo nekoga prijel. Tož bom. Kako? Če sem rekel, da ne. Nisem nikoli zinu. Nikoli ne bi zinu na glas, da je Bojan Požar navadna lažniva pizda. Jaz prosim, da nas zrihteš goste za Ufemiče. S temi besedami bomo zapustili, ja? Bojana in Žana Mahniča si želimo Ufemiči, ja. Tako da, veš kaj, tudi malo zaproti vtež tej, bomo rekli, Jonasovi levičarski drži, ne? Predvsem rdeči kravati, moramo nekoga še z modro. Hvala, da si prišel, si vzel čas. Ne, hvala vama za imenitno popovdne. Ne moramo brez, da ti to pokažemo, ker mislim, da... Tako domače se boš počutil, ne? Poznano. Kje si to dobil? A sem to jaz? Skladiš, ja, to je iz tvoje predstave. To je iz moje? Ja. Ne iz predstave. Kaj pa? Iz, ko se nabiraš sredstvo za... V momentu enega približka, bilo je točno... A je bilo 16? Enkrat takrat, se pravi... Brat Jonas, ali kaj si bil? Ne!
sva, jaz in moja partnerka Alenka odprla kafič na Vrhniki. Aha. Ki se imenoval Skodelica. Skodelica. Miladinoviči so delali dizajn, se pravi Dare Miladinovič je delali dizajn, super. In tam je bil en tak prostor v ozadej, ki se ni bil prav izkoriščen, prostora za maksimalno 60 ljudi. In so tam jaz in Težki naredila tedenski stand-up. Takrat vaja še ni bilo na sceni, drugače bi zihar tam nastopala. So nastopali vsi živi. In pazi, ne? In pazi, finto sem pa pobral od Marka Breclja in Ivana Volariča Feja, ki sta imela leta nazaj svojo turnejo po srednjih šolah, ki sta se mi zabrisala svede v spomin, zapisala v spomin, ne samo zaradi briljantnega nastopa in si možgane odprije, kva je to nekaj čist norga, kva je to, a veš. Je bila njuna finta, da nista pobirala vstopnic, ampak sta dala klobuk. Okrog in je klobuk vsak naj dal noter, evo, v dinarjih, ne vem koliko je bilo, 20 dinarjev ali kaj, vsak in potem je šel okrog in okrog in okrog in se je nabralo. Seveda ni vsak dal, ne, srednješolci se nimamo, ne, ampak vsem se je nabral denar. No, na teh večerih stand-upa, v petkih zvečer, nastopala je Ipša, nastopuje Težki, nastopuje, ma se se naspomnil še, vsi, vsi. Živi, so bili takrat, ja. Se pravi, sem šel vmes, ne, s temle med publiko, za nastopujoče, veš, v cerki, ne, za nastopujoče in, in so metali noter lepo, 60 ljudi, ampak nekaj se je nabrali in to sem potem dal za honorar, kolikor se je nabrali, toliko so zaslužili. Ti si imel en, ta foto album, kaj je ta Flickr, ali kaj je bil Flickr? Ja, Flickr. In, in tam je še moja slika, ker si me slikal v WC-ju, prej sem šel na odr, v, v Skodelici na Vrhniki. Bežno. Ja. A ja, prav pa se spomniš. Ja, jaz, ja, ti ne. Jonas, hvala. Ne, ne, ne spomnim se. Hvala, da si prišel. Srečno delo še naprej, ne? Ne, se stepst. Živa. Se spomniš, se razpisno sredstvo bomo dobili, ne? To je zdaj rešeno, ne? Lej. Femiči, barara, si bibli, barara, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.